spet zamuda pri izplačilu prejemkov. Ob svetovnem dnevu voda, voda je hrana. Uspeh za karateiste! Dober večer. Potem, ko je po novem letu začela veljati nova socialna zakonodaja, pogosto prihaja do težav v informacijskem sistemu, zato država spet zamuja z izplačili socialnih prejemkov. Na Novomeškem centru za socialno delo prihaja do zamud predvsem pri izplačilih otroškega in varstvenega dodatka. V teh primerih je treba namreč pridobiti ogromno količino podatkov, zato je tudi postopek daljši, podarja direktor Novomeškega centra Alojz Simončič. Zato je tudi ta mesec bilo izplačilo kasneje oziroma tudi v bodoče lahko rečemo, da ni sigurno, da bo plačilni dan tisti, ki je nekako določen in da se bo na to treba kar navaditi. A nadomestila bomo izplačali tudi za nazaj, podarja Simončič. Vendar problem je takrat, kadar je bil dan avans v večji višini, kot mu posamezniku pripada in potem ta poračun pomeni tudi negativno bilanco in takrat je težko. Vendar vse tisto, kar nekomor pripada, bo dobil za nazaj. V določenih primerih pa do izplačila ne pride tudi zaradi tega, ker upravičenci niso oddali popolne vloge in so jo morali zato zavrniti. Kdaj bodo denimo upravičenci prejeli novo odločbo o višini otroškega dodatka, Simončič ne more napovedati. Kajti potem, če rečemo, da je to v nekem določenem roku, ljudje to pričakujejo in potem je dosti krat slaba volja, zato rajši tega ne bom rekel in pač v doglednem času bodo pridobili. Na Novomeškem centru so sicer lani mesečno izplačevali otroški dodatek 7400 družinam, denarno socialno pomoč pa je prejemalo približno 1600 družin in posameznikov. Združeni narodi so razglasili 22. marec za svetovni dan voda, ki je namenjen predvsem opozarjanju na pomen in vpliv vode na naše življenje ter izboljšanju našega odnosa do voda. Letošnji dan poteka pod geslom Voda je hrana. Rast prebivalstva, urbanizacija, spreminjanje načina prehranjevanja, pritiski na okolje in večanje porabe energije prispevajo k postopnemu pomankanju vode. Poraba vode se povečuje dvakrat hitreje od rasti prebivalstva. Danes pa se tudi sprašujemo, kakšna je kakovost pitne vode. V Novomeški komunali, ki upravlja vodovodne sisteme v 8 občinah, zatrjujejo, da je voda kakovostna. Vsi rezultati kažejo, da je voda fizikalno-kemijsko neoporečna, kar pomeni, da v vodi ni prisotnih kemijskih onesnažen, težkih kovin, da pa je na samem vodnem viru večkrat ta voda mikrobiološko oporečna. Vendar zadostnim kloriranjem in UV napravo vodo pripravijo za pitje v skladu z normativi, dodaja Zorko. Ljudje, vsaj sodeč po izjavah naših sogovornikov, vodi iz pipe zaupajo. Ja, vodo pijemo iz pipe, zaupamo kakovost. Pijemo pa stopški biser. Pijem, časno. Iz pipe? Iz pipe, običajno. Zaupate v kakovost vode? Zaupamo, ker je preverjena. Pijemo, ja. Vam je dobra? Je. Se pravi, zaupate v kakovost? Zaupam, ja. Sicer pa je v sušnem obdobju pomembno vprašanje vodostaja. Kot pravijo v komunali, zaenkrat ni težav, kakršne so bile lani, ko so obratovali na robu zmogljivosti. Mogoče, da je tukaj tudi obilne snežne padavine, ki smo jih deležni v mesecu februarju nekaj pripomogli k temu. Je pa tudi res, da še v teh mesecih ni povečane porabe, kakršna bo sledila potem v poletnih mesecih. Vsekakor je že zdaj na mestu poziv k varčni uporabi vode. Če se bo namreč suša nadaljevala, lahko v prihodnjih mesecih pričakujemo pomankanje pitne vode, opozarja Zorko. Ostajamo pri vodi. V delu Brezovice in Strelacu v občini Šmarješke Toplice za odvajanje odpadnih komunalnih voda ta čas še vedno uporabljajo greznice. Prav tako v Strelacu zaradi premajhne propustnosti in dotrajanosti vodovoda ni zagotovljena primerna oskrba s pitno vodo. A tamkajšnji prebivalci si lahko, če bo občina pridobila nepovratna sredstva, vendarle obetajo spremembe.
Šmarješki občinski svetniki so namreč na zadnji redni seji soglasno potrdili dokument identifikacije investicijskega programa ter naložbeni program za prvo fazo izgradnje fekalne kanalizacije Brezovica-Strelac in obnovo vodovoda v Strelacu. Sprejem obeh dokumentov je bil potreben zaradi prijave na razpis Ministrstva za kmetijstvo in okolje, v katerem je za obnovo in razvoj vasi letos na voljo 6 milijonov evrov. In pač vsled temu, da bomo zadostili vsem razpisnim pogojem, smo ta tim dali tudi na potrditev občinskemu svetu. Čeprav to je projekt, ki je bil že na občinskem svetu potrjen, bil je tudi, je že tudi v proračunu za leto 2012 notri in v načrtu razvojnih programov za naslednje leta, ko se bo investicija izvajala. Gradbena dela prve faze naložbe naj bi se začela v juniju in zaključila novembra prihodnje leto. Tako, vkolikor bomo uspešni na razpisu in bomo pridobili nepovratna sredstva, vkolikor ne, se bo pač odmaknila investicija, mogoče v kakšno kasnejše leto. 80% naložbe, ki je ocenjena na nekaj več kot 516 tisoč evrov, naj bi plačali s pomočjo nepovratnih sredstev, preostalo naj bi primaknila občina. Mi močno upamo, da bo to razmerje, vendar glede na to, da so sredstva omejena, lahko potem tudi ta odstotek financiranja se strani države pade. Ne? Ker to so samo upravičeni stroški, občina mora pa vedno ima tudi določene upravičene stroške z samo investicijo. Ne? Drugo fazo naložbe pa naj bi izvajali sočasno z obnovo državne ceste od Šmarjete do Šmarjeških Toplic predvidoma v letih 2014 in 2015. Po priključitvi kanalizacijskega omrežja na čistilno napravo v Šmarjeških Toplicah bodo Šmarješko, ki je v precej slabem stanju, porušili. Mirenski občinski svetniki so soglasno potrdili predlog odloka o ustanovitvi medobčinskega inšpektorata in redarstva občin Mirna, Mokronog Trebelno in Šentrupert. Skozi povezovanje in sodelovanje nameravajo zniževati stroške javne uprave in prispevati k kakovostnejšemu razvoju Mirenske doline. Medobčinski inšpektorat in redarstvo bo imel sedež v Mokronogu. Gre za skupni projekt z občinama Šentrupert in Mokronog Trebelno in pričakujemo, da bo v praksi zaživel v tem letu. Ker je čas, da zastavimo tudi ta red na vsem tem območju. Svetniki so potrdili tudi več pravilnikov, ki se nanašajo na pomoč občanom. Tako smo potrdili pravilnik o denarnih pomočeh iz sredstev proračuna občine Mirna. To je za socialno ogrožene družine. Potem smo potrdili ceno, ki jo bomo plačevali polovico za pomoč starejšim na domu. Za pomoč družini na domu bo občina odslej namenjala 8,12 evra, uporabnik pa bo zanjo plačal 8,11 evra na uro. Med drugim so sicer potrdili tudi pravilnik o sprejemu otrok v vrtec deteljica. Semiška občina sodi med redke v Sloveniji, kjer imajo vsi občani možnost dostopa do odprtega širokopasovnega omrežja elektronskih komunikacij. Zgradnjo hrbtenice omrežja so sicer končali pred skoraj letom in pol. Imeli so sicer nekaj težav s priključki, a so jih rešili. Tako sedaj gradnja in montaža hišnih priključkov poteka pospešeno in brez težav, pravi semiška županja. 412 pogodb je že podpisanih, toliko je tudi interesentov in vsi ti bodo nekako do poletja prišli do svojega priključka na širokopasovno omrežje. Vsekakor pa bo možnost priklopa ostala odprta še za vse druge. Semiška občina ima namreč 1230 gospodinjstev, kar pomeni, da se velik del le-teh še ni odločil za priklop na širokopasovno omrežje. In vsi tisti, ki se bodo še mogoče pozneje odločili, da bi se priključili na to omrežje, seveda imajo še vedno čas, kajti celih 25 let za naprej imamo tega koncesionarja in to koncesijo. V tem času se bodo torej lahko vsi priključili pod enakimi pogoji kot sedaj. V Semiču pa končujejo še eno za življenje krajanov pomembno naložbo. Do konca maja bo končana gradnja prizidka pri tamkajšnjem vrtcu. In tako bodo trajno rešili prostorsko stisko vrtca, v katerega je trenutno vključenih 152 otrok. Nadzorni svet in uprava družbe Krke sta na redni seji oblikovala predlog, da se delničarjem dolenskega farmacevta izplača dividendo v višini 1,5 € bruto na delnico. To pomeni povečanje za dobrih 7% v primerjavi z lanskoletno dividendo. Za dividende bodo tako od dobrih 172 milijonov evrov od bilančnega dobička namenili dobrih 50 milijonov. V Metliki so sinoči pripravili zaključno regijsko prireditev mednarodnega natečaja Evropa v šoli, na katerem je sodelovalo 194 učencev in dijakov iz vseh belokranjskih osnovnih in srednjih šol, kar je največ doslej.
Skupaj z 58 mentori so ustvarili na temo, ki izhaja iz Evropskega leta aktivnega staranja in medgeneracijske solidarnosti. Jaz tebi radost, ti meni modrost. In ustvarjali so na likovnem področju, na literarnem, na fotografskem, video in na področju projektnih nalog. Na šolah so izbrali najboljša dela in jih poslali Metliškemu društvu prijateljev mladine, ki je koordinator natečaja za Belo krajino. Skupaj smo izbrali za državni nivo 56 del in prav toliko otrok in teh avtorjev se bo udeležilo 9. maja prireditve v Cankarjevem domu v Ljubljani. Mednarodni natečaj Evropa v šoli, ki vsako leto sledi temi Evropskega leta, v Sloveniji poteka že 13. leto. Sliši se fajn, Evropa v šoli, nekako povezovanje teh evropskih šol, ampak seveda tako nekega strašnega občutka nimamo, da je to evropsko. Pa kljub temu mladi radi sodelujejo. Letošnje število slovenskih šol in učencev, ki so sodelovali na natečaju, je bilo največje doslej, kar priča, da je tema medgeneracijskega sodelovanja mladim zelo blizu. In to bo predstavljeno, morda upam, tudi neko začetno točko za bolj trajnostno in bolj, lahko rečemo, poglobljeno delovanje na področju medgeneracijske solidarnosti. Ob svetovnem dnevu Downovega sindroma so sinoči v Kulturnem domu Krško pripravili koncert Pisan kot metulj. Z dogodkom so želeli širšo javnost opozoriti na razumevanje te motnje. Tako je Zaniko Horvat zapela vsa dvorana. Sicer pa je bil to koncert, ki so ga oblikovali predvsem mlajši in starejši s kromosomsko motnjo, ki jo povzroči dodaten 21. kromosom. Res sem imela kar veliko vlog, v bistvu sem imela glavno vlogo sovoditeljice, ter pevke in plesavke. Vsak dan sem vadila ta govor do sovoditeljice, vsak dan. Pobudnici koncerta sta bili Sonja Žugič in Ida Slapšak. Sama sem mamica hčerke z Downovim sindromom, prav tako je gospa Ida, mamica sina z Downovim sindromom. Večkrat smo se tako se pač dobivamo, se pogovarjamo, no? In ob eni priložnosti smo bile na neki prireditvi, smo rekli, zakaj pa ne bi še mi nekaj organizirale, da pokažemo ljudem, da med nami v Posavju živijo otroci z Downovim sindromom. Tem ljudem je sicer treba nameniti posebno pozornost iz dveh razlogov, meni predsednica sekcije za Downov sindrom. Prvi je ta, da ima skoraj četrtina ljudi z motnjo v duševnem razvoju prav Downov sindrom. In če pomagamo njim, pomagamo celotni skupini in to se mi zdi zelo pomembno. Drugi razlog je preprosto ta, da so to ljudje, ki so izredno topli, ki jih lahko sprejemamo, ki imajo izjemne človeške kvalitete in ki nam obogatijo življenje na drug način, kot smo ga običajno vajeni. Zadnja leta je največja skrb staršev otrok s to kromosomsko motnjo, kdo bo skrbel za njih na stara leta. Mi se prizadevamo, tako kot smo tudi zapisali v svojo koalicijsko pogodbo, predvsem za neinstitucionalne oblike varstva. Se pravi za pomoč na domu, za ohranjanje v njihovih okoljih, za oskrbovana stanovanja. V Sloveniji se sicer na leto rodi okrog 15 dojenčkov z Downovim sindromom, dosegajo pa od 50 do 60 let starosti. Še šport? Ob nedavnem izjemnem uspehu članic in članov karate kluba Obzorje Brežice na svetovnem prvenstvu v katah in kobudu na Japonskem je župan Ivan Molan sprejel ekipo karateistov. Skupina šestih brežiških karateistov je na svetovnem prvenstvu dosegla zgodovinski uspeh. Namreč dve naši članici, Mateja Petančič in pa Nastja Galič, sta svetovni prvakini, vsaka v svoji kategoriji. Potem pa smo dosegli kar lepo število drugih mest in tretjih mest. Posebej bi radi podarili tudi to, da smo se udeležili tudi predstave na Okinavskem nacionalnem gledališču pred prepolno dvorano. To je bila proslava v spomin 100. letnici rojstva Meitoku Jage, ki je bil začetnik Gojira karateja. Mi smo ponosni naši športnike in tudi športnike na občino Brežice, tako da sem prepričan, da vedno, ko se take rezultate v svetu zgodijo, je to tudi promocija naše občine. Jaz jim čestitam, želim jim še veliko uspehov v prihodnosti in mislim, da to tudi en od dokazov, da v občini Brežice imamo neko pravo strategijo pri razvoju športa. Zato smo verjetno na število prebivalcev občina z največ uspešnimi športniki, še dodaja župan. To je bila današnja Bera novic. Za jutri pa že pripravljamo novo, zato bodite spet z nami. Nasvidenje!